KPLP738. This, according to the brainwash, would be an individual who would come on this hearing. Dobar dan. Jaz sem bo tukaj srečanje ob 9. uri, se pravi na današnji dan, če hočete pogledati vabilo. Ok, hvala. Both police officers involved.
police officer who walks inside is a higher police officer. That's the police officer supposed to be making the decisions about the whole thing. That's like the police officer right hand of the police investigation unit, I would say. I have not seen how many stars, whatever. but this is like a lawyer, some type of lawyer that is employed by the police. He is uniformed police officer. We are going again through the anti-electro scenario. Celi zadevi, glavna stvar na njega tukaj pritožba proti policijski postaji, proti vašim direktorju, oziroma pritožba proti genocidu. Se spomnite, da sem omenil, da se je začelo to z enim letom moje starosti? Bi tako ne bodo predlagati. Jaz sem napravil pravi zapisnik, jaz bom tole pa saj ni, si narabite, mislim, narabite od šest, če se stavite. Razumim, da se zauzete in vse. Ne, ne, bomo še vse skupaj čez, tako pa mora biti. Predstavljamo svoje ugotovitve. Thank you.
postopek počne pogorčena oseba do Štefanic, postopno se znanje za sobino pritožbe, ki je odmene 27.24 za prekrutitev in tiste predstavljenost, da pa dobro na mladu mogoč, to je postan malost. Bi me lahko prosim na njega še dobro, ker je ne gospodična. Mojca ga se je kako? Mojca? Ja. Vosenca. Ok, hvala. Zdaj, naj ste veselili, da 2024 ste prišli na policijsko sestavo, po besedku, ok, tudi se začela nekaj postopek. Na zapisniku spremo usme pritožbe za delo policijsko s temi posebno se bilo povedati. Danes sem se zvršil na policijsko sestavo, ampak mislim, da podam prijavo, da imamo pripravljeno, da se vrstavljeno, da se vrstavljeno, da se in celotno policijsko postajamo ovdje so zrbi postopka in kaunja. Ta postopka se je začel izvajati v mojem prvi leti starosti pod Josipom Brozopitom v Jugoslaviji in ki zahteva od razvarovanega, v tem primeru od avca Boštana, je nekno izvajanje nasilja na pram meni. Oblike nasilja, katere izvaja enka ultra od policijskih organov, so poleg manipulacije, podzavesti in omenjenih soboščin ter obzirvanja. Umski bolezni, ki se podneva nasilnost posameznika na tam družbi in halucinacije posameznika na podlagi neustaljenosti ter samovrejenosti. Naloge policijske enote je še danes razbira dokaze so prmene od leta 2012 in jih posreduje naprej pred postopkom NK Ultra. Z mojim očetom so prijateljevali prejšnji direktori policijske uprave Novo mesto, 15 domačni direktor policijske uprave Novo mesto, Janez Ogolik in direktor pred njim, katerega je tudi spelil v to delo. Zdajšnji direktor policijske uprave, na ovom mestu Igor Dručić, je pod njima prevzel vso zadevo. Pri tej zadevi bi se odločil na materialne dokaze in fizične dokaze. Med materialne dokaze štejem pošto AliExpressa, ki je bila odprta, vnutar po poškodovano naročilo. Danes bi bilo zame poglavitno, da dobim posnetke videonadzornega sistema, ki snema dogajanje v policijski auli v mojem mestu. Do dogodka je prišlo dne 21.6.2024, nekje okoli 15. ure, ko sem prišel v prostore policijske postaje Novo mesto in na sprejemnem mestu srečal gospoda Pevca, ter bom povedal, da bi podal ovadbo zoper policijsko postaje Novo mesto in predvsem gospoda Jušića. Gospod Pevec me je po scenariju NK Ultra naslovil na preiskovalnega kriminalista Recija. Moje srečanje s kriminalistom Recijem je bilo natančno po scenariju NK Ultra. Pred ponovitvijo postopka NK Ultra je prišlo v avli do poskusa fizičnega obračuna, da je postopki NK Ultra predvideval od dveh policijskih uslužbencev. Reakcijo iz moje strani, ki bi ima sicer omogočila uporabo policijske sile. Opis incidenta v tajnem pogovoru je kriminalist Recijem občasno zapuščal srečanje in da po scenariju je bilo vlastni zahod in vhodi, zato Recijem je še šlo, da se bodo odločil na policijo razbitev polske pošte, ali pa sredi kapitel, ker sem insistiral za podajo pretožbe, za osebno podajo pretožbe preko policiste, še do konflikta, v katerem je po scenariju postopka NK Ultra, terorist, recimo, pred svojega nadrejenega policista Pevca. Pevec je ob svojem pristopu v sprejemu avto podajo resne nepripravljenost, da mi je sodelovanje z višjo agresivnostjo do samih vrat, kako tudi do mene. Obravnaval me kot nezaželenega in agresivnost praševal, kaj bi rad ponavljal za policijskim recem, ne da bi dogodeval z moje strani odgovorov načine podaje pritožbe, ker se nisem odzval na njegovo agresivnost z volkom in odhodom. In ker sem ga opozoril na agresivnost oziroma poskus intimidacije, zastraševanje se je slednji približal stolu, na katerem sem sedel pred mizo in začel za kriminalistom recem prepričevati o samih postopkov, katerega je izvedel recem s tem, da ni bila dana možnost ustreznega dialoga. Zadnji Pevčeve agresivnosti in boljih se to na mogočih se podarkov glede njegovih poskusov intimidacije, zastraševanje, sem se nazadnje še sam ustal in obrnil v smeri policista Pevca, katerega sem obtožil po nadaljočih zastraševanja in agresivnosti, na kar je Pevec prišel svoj agresivni pristop na popolnoma normalno nivo, medtem ko je recimo treniral že večkrat se po nadaljoče se procedure pritožbe. Na koncu prijave postopka sta policista le priznala,
da je za osebno pritožbo potrebno zaslitev na policijski postaji med 8 in 14 ura. Popombe. Pevec je utemeljal svojo agresivnost pri njegovih besedah s tem, da sem snemal, policista sta mi svetovala video snemanje v policijski avli, ni dovoljen od njih, pa sem zahteval video posnetek incidenta. Pri zadevi je potrebno omeniti, da sta policista izvedla celoten postopek na podlagi pranjenja organov MK Ultra, v katero je dopleteno nasilje na sami policijski postaji, v tem primeru v strelni avli. Policijska postaja je imela tudi policijska postaja, ki je bila in kaj ne temeljilo na tem incidentu, tudi ona dva sta bila pletena. Gospod Recer je med tem, ko utro sam sugeriral, da je zame najboljša opcija osebno zgasitev na policijski postaji oziroma osebno podaja pretožbe preko policijske postaje. Dva policista, ki sta na podlagi svojih izkušenj sprejela, prijela navodila od ameriške policije, sta med srečanjem začela kliniti z rokami, s čimer sta upala, da bi ima vsaj v neki meri odvrnil na podlagi česta bi izvedla proti meni postopek pridržanja. Nisem odreagiral, kot sta hotela, in odšel iz policijske postaje domov, kjer sem še dodatno raziskal zadevo. Podarim, kjer bom še dodatno raziskal zadevo podarim, da sem v obeh policistov zahteval video posnetek dogajanja v avli. Za dodatne razmislitve vključite se, da se bil na telefonski številki 1-25-838. Zapis je zaključen. Lepo. To je sem videl pisal. Ja, ja, ja. Kje gre pa naprej? Ok. Zelo? Ja, pa tako rekel. Tako, pritožnik je bil seznanjen, to bom seznanil z 5. in 6. odstavkom, 150. člena zakona o nalogah policije. 5. stavek pravi, če se pritožnik pomiritvenega postopka drži in se ugotovitvami strinja, je pritoženi postopek s podpisom zapisnika končan. 6. stavek govori da takole, da če se pritožnik ne strinja z ugotovitvami predstavljena pomiritvenem postopku ali se ne drži pomiritvenega postopka, vendar do razpisanega pomiritvenega postopka sporoči naj se postopek nadaljuje na senatu se celoten spis, tako izstopi ministrstvo, ki vodi na dani pritožbeni postopek. Če pritožnik kljub nestrinjanju z ugotovitvami v pomiritvenem postopku predlaga konec postopka, ker se navede v zapisniku, se pritožbeni postopek s podpisom zapisnika konča. Povzetek obravnavane pritožbe in navedbo pritožbenega razloga prekršenih človekov pravic in temeljnih svoboščin. V pritožbi, pritožnik obravnavalec, policistom v policijski postaji na mesto očitka neustrezno komunikacijo in delo. Pritožnik navaja, da sta policista delovala po scenariju MK Ultra, saj sta ga hotela prestrašiti se svojim početjem in komunikacijami. Bila do njega agresivna in z njim hotela fizično obračunati v avni policijske postaje na mesto. V pritožbi pritožnika to policista očitka neprimerno komunikacijo in odnos policistov v policijskih postopkih. Druga točka. Navedba izvedenih dokazov. Za ugotovitev dejanskega stanja zvezi s pritožbo smo preverili dejstva in okoliščine ter skladnost poslovanja z zakonskimi normami oziroma normami dolžnostnega ravnanja in pri tem izvedli naslednje ukrepe. Dobili smo fotokopijo dnevnega razporeda za 21.6. Fotokopijo delovnega naloga za policista. Pridobili spis dogodka iz poročila dežurnega policista za 21.6.2024, pridobili posnetke videonadzornega sistema na policijski postaji, opravili pregled pridobljenih posnetkov videonadzornega sistema, pridobili izjavo policista Jaka Reca, pridobili izjavo policista Svojega Petra in pridobili izjavo policista Roka Rezve. Opravili pogled v pravilu, ki je bilo reševanje pritožbe za delo policistov, pojasnilo policijskih pooblastil in ravnanje policista v konkretnem dogodku. Pred pojasnitvijo policijskih pooblastil in skladnosti ravnanja policista z veljavnimi predpisi v dogodku je potrebno pojasniti naslednja določila zakona o nalogah policije v nadaljevanju z NPPOL, ki se nanaša na vsebino pritožbenega postopka. V pritožbenem postopku se lahko uveljavlja nestrinjanje z dejanjem ali opustitvijo dejanja policista ali upravljanje policijskih nalog, ki lahko pomeni kršitev človekovih pravic ali temeljnih svoboščin. Predmet pritožbenega postopka ne more biti ugovori ali zahteve za sodno varstvo v prekrškovnem postopku ali različna pisanja ali pobude, ki ne izpolnjuje pogoje iz prvega odstavka 138. člena ZNPPOL,
plastika, da se nanašajo na nestrinjene s predpisanimi metodami in načinom dela policiji ali pomeni pritožbe zoper postopke ali dejanja policistov, ki niso bila storjena med upravljanjem policijskih nalog. V pritožbenem postopku se ugotavljajo okoliščine izvedbe policijskega postopka in uporaba policijskih pooblastil. V pritožbenem postopku se ne ugotavlja, ali je oseba, ki je vložila pritožbo, storila ali ni storila kaznivega dejanja ali prekrška. S pritožbenim postopkom se pritožnik ne more izogniti kazenskemu postopku ali postopku o prekršku in predpisani sankciji za kaznivo dejanje ali prekršek. V pritožbenem postopku se ne ugotavlja disciplinske, odškodninske, prekrškovne ali kazenske odgovornosti policista. Pritožnik je fizična ali pravna oseba, ki naj bi ji bile z dejanjem ali postitve dejanja policista pri upravljanju policijskih nalog kršen človeka ali temeljne človekove pravice ali temeljne svoboščine. Če meni, da je oseba izgubila življenje za neposrednih dejanja ali postitve dejanja policista pri upravljanju policijskih nalog, ki pomeni kršitev človekovih pravic ali temeljnih svoboščin, lahko pritožbo vloži tudi njen sodelavec ali oseba, ki je z njo živela v zunaj zakonske skupnosti ali registrirane istospolnih partnerskih skupnosti, oče, mati, posvojitev, polnoletni brat, polnoletna sestra, polnoletni polbrat, polnoletna polsestra, polnoletni otrok, polnoletni posvojenec ali pa starek svojci. Se razumemo zdaj? Prosim, ki ste to razumeli, kar sem vam prebral? Ja, razumejo. Ja, hvala. Tretja točka, gremo naprej. Tretja točka, prvi. Prva, ali ne, a pritožbeni razlog, ki je primerna komunikacija in delo predvsem v policijskem postopku. Glede navedenega pritožbenega razloga je na podlagi zbranih predostilnih dokazov ugotoviti naslednje. Predvsem je bil posnetek videonadzornega sistema policijske postaje na Obesta za stopnišče in avlo, v kateri se je dogajal postopek med pritožnikom Boštjanom Avcem in policistoma. Pri pregledu videonadzornega sistema je bilo ugotovljeno, da je pritožnik Boštjan Avcem ob 13:55 uri prišel na stopnišče policijske postaje na Obesta in je odstopil v avlo policijske postaje. Tam se je napotil do dežurnega policista in začel pogovor. Predsednik je napotil Božji predmet do obliki mobilnega telefona. Med pogovorom z dežurnim policistom se ni razburil, snel na trti in iz njega vzel denarnico. Iz denarnice pa dokument, kateri je izročil dežurnemu policistu, ki mu ga čez čas vrnil nazaj. Nato je pospravil dokument in telefon v torbo. Učel v mize, v avli in se vsedel na stol. Všeč mi je, vedel, da ste me snemal, tako da to mi je všeč, ja, drži, drži. Nekaj ste se nekaj nasmigil, sem mislil. Ja, ne, ne, nisem se nič. On ne. Pa mi je dokument pospravil na denarnico, na to vse skupaj nazaj v torbo. Ob 14:08 se je pritožnik Boštjan Avcem stal, stopil do dežurnega policista, kateri mu nekaj pogledal in zapustil avlo policijske postaje ter odšel po stopnišču. Pritožnik Boštjan Avcem se je ob 14:11 vrnil nazaj na policijsko postajo. V tistem času sta v avlo policijske postaje stopila policijska in policijska druge OPCR. In ti mi... S tem sem se vrnil. Voda. Ja? Ok, samo rečem, ki imate vse tako, da to narejamo. Kar dajte naprej. Med njimi ni prišlo do komunikacije ali kakršnih gestikulacij. Ob 14:12 uri je v policijsko valo policijske postaje prišel policijski dnevnist Roka Jezik, ki se je vsedel za mizo nasproti potožnika Boštjana Avca in pričel pogovor, med katerim ni bilo videti, da bi se razburil. Policijski dnevnist Roka Jezik se je ob 14:16 uri vstal in na valo policijske postaje čel v notranju. Nazaj v avlo policijske postaje se je vrnil z listi, se je usedel na stol na stopu pritožnika Boštjana Avca in njim pričel pogovor. Med njunim pogovorom ni bilo videti kakršnih koli kretenj ali razburjenja. Po kretnjah z rokami pritožnika Boštjana Avca je videti na nekaj razlaga policistu kriminalistu Roku Rezen. Ob 14:21 uri se je policist Rok Rezen vstal in začel v notranjost policijske postaje. Policistka in policistka druge OPCR-1 so ob 14:26 uri stopila in notranjosti policijske postaje in
šla skozi avto ven do službenega vozila, med policistko in policistom ter pretožnikom Boštjanom Avcem ni bilo komunikacije ali tretjem ter kakršnih koli gestikulacij. Dežurni policist, policistka postaja, dežurni policist Stojan Pevec in policijski vrnih strok vezec sta ob 14.28 uri stopila nazaj v avlo policijske postaje Novo mesto. Dežurni policist je vrata za notranjost policijske postaje Novo mesto zablokiral za proti zdržnim sistemom, katera pa očitno ni dovolj pritisnil, zato je stopil nazaj do vrat in popravil proti zdržni sistem. Ravno tako je stopil do vhodnih steklenih vrat, katera je popravil, da so bila zaprta do konca. Stopil nazaj do policista in potožnika se je začel pogovor s sledniki. Pred pogovorom se je potožnik vstal, v tem sta bili policista oprezen in popravil stop, tako da ne je polimil do mize. Samih kretenj ali gestikulacij zaradi ogledala ni videti. Medtem policist rezen do rok drži liste, videti je, da pretožnik nekaj razlaga. Medtem ni videti agresivne ali napadalne drže policistov. Pretožnik Boštjan Navcev od 14.31 uri pobere svojo torbo in nadaljuje pogovor s policistoma. Med pogovorom policist rezen stol premakne do roba mize. Pogovor se nadaljuje. Policist rezen se premakne, ampak ne vidite, da bi karkoli govoril. Pretožnik Boštjan Navcev je od 14.32 uri zapustil avto policijsko postaje Novo mesto in odide ven. Policista sta našla na to šla po notranjost policijske postaje. Po pregledu posnetkov videonadzornega sistema je bilo ugotovljeno, da je bil tega dne postopek za pritožnikom Boštjanom Avcem policist kriminalist Rok Rezen in ne policist kriminalist Jaka Recer. Kakor je navajal v svoji pritožbi. Pri pregledu dnevnega razporeda dela policistov policijske postaje na mesto je bilo ugotovljeno, da je bil v dopoldanskem času med 6 in 16 uro v službi policist kriminalist Rok Rezen. Policist kriminalist Jaka Recer je bil v službi v dopoldanskem času med 16 in 2 uro. To je dnevni razpored dela. To je tudi spiko tega. LPS, prav kres 6.16, ja, kres 16.02. Ok. Še enko lahko pogledam na stvar? Samo malo ne. To je za vas ključno, to da ste videli. Prav kres 6.16, ja, kres, prav tako pa ni spremembe razpoveda odobrenega stavljena. Ne, če se s gospodom Rokom pogovarjal. Meni se tako zvajal, da sem gospoda Recer. To bo nadaljeval. Takole, policist mi vsak recel služi tako, to smo delali spucali. Opravljen bil razgovor s policistom kriministom Jakom Recem, kateri je povedal. Tudi iz dnevnega naloga, kateri ga vsak dan policisti pišejo, je razvidno, da je bil Jaka Recel v službi od 16. do 0.2. ure. In v svojem poročilu iz delovnih nalog je nikjer zabeležil, da bi bil kakršen koli postop izvajanja. Policist in menist Rok Rezel je bil ta dan službo 6.16 in je v svoje poročilo zabeležil, da je imel postop izvajanja. Tako da ta dan je imel postop izvajanja policist Rok Rezel, kriminalist in ne Jaka Recer, kako se navaja v pritožbi. Policisti so bili vabljeni na razgovore, bom predstavil njihove izjave. Po pregledu videonadzornega sistema sem se ustvaril razni zaznamek, katerega sem uporniral. Jaz bi sem eno stvar kupil, lahko jaz ti? Potem boste bil pa vi možnost, da poveste še svoje zadeve in bomo zapisali. Če dovolite, ne, da bomo, da se ne sekamo pa skačemo tudi in bomo deset. Absolutno. Opravljen bil razgovor s policistom kriministom Jakom Recem, kateri je povedal, da tega dne ni imel dostopka za pritožnikom Boštjanom Avcem, čeprav ga je slednji omenil na svoji pritožbi za pregledo policistov. Dopušča možnost, da ga je pritožnik Boštjana Avca zamenil s sodelavcem Rokom Reznem, kateri je imel dejansko z njim dostopek. Je pa pred leti pritožnikom Boštjana Avca obravnaval kot škodovanca v kaznivem dejanju, tudi četrt se ga je slednjim redom tudi zapomnil in ga zamenil s policistom Rokom Reznem, kar je bilo tudi res, da se je obravnaval
za eno goljofijo, ki je imel jaka rece za eno postop. Policijski bili s tog reze, je vas dobro povedal, da je dne 21.6.2024 opravljal naloge policista kriminalista na 16.16. ur na policijski postaji Novo mesto. Dežurni policist policijske postaje Novo mesto, Stojan Pelec, da je poklical in obvestil, da ima zanj v avli policijske postaje Stranko. Po prihodu v avli opazil, da tam sedi občan, kateri se je predstavil kot Boštjan Alsac. Po razgovoru ga je pozval, da se izjavi glede namena njegovega prihoda. Žmik Boštjan Alsac je v razgovoru povedal, da se zahteva prihodni nalog za direktorja policijske uprave Novo mesto Igorja Ljušiča in v nadaljevanju, da bo zahteval da bo to zahtevo kasneje. Tega dne naj bi se na policijski postaji Novo mesto zglasil zaradi izvajanja nasilja nad njim in sicer strani policije preko NK Ultra. Nad njim naj bi se to nasilje vršilo že od njegovega prvega leta starosti. Zato je pritožnik Boštjan Alsac želel podati pritožbo zoper delo policije. Takrat je stopil do dežurnega policista po dodatne liste in pisal, da se vrnil nazaj do pritožnika Boštjana Alsca. Pojasnil mu je, da lahko pritožbo poda v pisni obliki, pritožnik Boštjan Alsac je rekel, da ima pritožbo že napisano oziroma napisano na 900 strani in sicer na angleškem jeziku. Med pogovorom mu je pritožnik rekel, da on ni pristojen ali na dovolj visokem položaju in naj mu pripelje nekoga na višjem položaju. Tedaj se je vstal in odšel od dežurnega policista Stojana Pelca. Sedaj dni je prišel v avlo in pritožniku Boštjanu Alscu na miren način razložil postopek podaje pritožbe, pri tem pa ni bil aroganten, agresiven in ni pozivoval glasu na pritožnika. Pritožniku Boštjanu Alscu je predlagal, da pritožbo, ki jo že ima natipkano, posreduje na elektronski naslov policije ali posreduje pismo priporočeno. Boštjan Alsac je na to rekel, da na novomeško policijo ne bo podajal pritožbe, da je ne zaupa in da novomeška policija deluje pod vplivom oziroma na vodilih NK Ultra. Dežurni policist Stojan Pelec je v razgovoru povedal, da je dne 21.6.2024 med 7. in 19. uro opravil naloge dežurnega policista na policijski postaji Novo mesto. V avlo policijske postaje Novo mesto je prišel čar, kateri se je predstavil kot Boštjan Alsac, pokazal mu je tudi osebni dokument. Pri pogovoru je rekel, da želi podati prijavo zoper celotno policijsko postajo Novo mesto in direktorja policijske uprave Igorja Ljušiča, katerega potrebno odstraniti. Pomenil je tudi, da se zoper njega že od rojstva izvaja NK Ultra, sam ni vedel niti, kaj to pomeni. Glede na samo prijavo Boštjana Alsca je hotel ugotoviti, kaj točno hoče, ker je hotel točno pristojno osebo, da bi njemu podala prijavo in poklical policista kriminalista Roka Rezlja. Policist Roko Rezelj je pritožniku Boštjanu Alscu v avli opravil razgovor, tudi prišel znotraj do njega. Kaj točno mu je policist Roko Rezelj govoril, ne vem več povedati, stopil je v avlo, pri tem si odprl vrata, katera je proti zdrsu zavoval za tičem, ki vedno pri aktivaciji ne tega glasno poči. Ta pok je očitno zmotil pritožnika, saj je takoj začel dočitki, zakaj je agresiven, stopil do njega in ga z normalno komunikacijo vprašal, kaj želi, pri njega ni bil nespoštljiv. Saj se ni vedelo, kaj bi pritožnik Boštjan Alsac rad podal kazensko ovadbo ali pritožbo ali kakšno drugo prijavo. Saj niso vedeli, kaj želi. Pritožnik Boštjan Alsac je več čas govoril, da kaj je agresiven, on in policista je pa sta hotela od njega izvedeti, kaj točno želi. Pojasnilo mu je bilo, da lahko pride v dopoldanskem času, ko bo nam postali bilo od vodstva, okoliko smatra, da on in policista okre za tiste dovolj kompatibilna, da bi od njega sprejela prijavo ali pa je pošlje po pošti. Vmes je upozoril, da v prostorih policijske postaje Novo mesto ne sme snemati postopka, pokazal mu tudi, kje to piše. Boštjan Alsac je teda izvzel na mobilni telefon in žepa. Ob svojem odhodu je Boštjan Alsac rekel, da bo podal pritožbo na kraju. Tika. To so moja zbrana z utilitna dejstva. Hkrati vas zdaj nešto piše opozarjam, da je v prostorih policijske postaje Novo mesto prepovedal s tem, da je na mobilni telefon. Hvala, prosim. Sem jaz zdaj na vrsti. Štiri. Izjava pritožnika. Izjavi povem, da mi je predstavljen zapisnik, protokol izvedene naloge in gde moje pritožbe. Pika. Tukaj vas bi pa prosil, da tole zadevo zrihtamo, kar imamo, da se nadaljuje od tam, če pa imamo, kaj bomo pa to spisali. Ni me razumljeno, kaj pa še povedati. Da poveste vaše strinjene, ne strinjene z mojimi ugotovitvami, to je ta del me zanima, ali sem pravilno opisal kot tek v avli. Ničesar. Če ste ga bom povedal.
niti poteka v avli, niti sam, kakor se reče, moja pritožba. Ok. Bom razložil. Kaj bom razložil? Začim nekaj. Ne, boste vi, mislim, Bogu, moje stelo tako pisalo. Mi smo se srečali v Mi smo se srečali zadnjič, ne, tada pri žabi vasi, ne. Ja. Tu vprašam zaradi tega, ker en vrš sodelovec mi je rekel, da vas smo vedno za to, da, da pišete, oziroma za take uradne stvari. Da vi ste tiste glavne, ki jih te stvari dela. Ker videl ste skupaj sodelovce vedno, ne, v patrulje, ne. Ja. Vas se tudi spomnim iz vaše hiše, tam v Ljubljani. Vaše sosedske, se skupaj. Imate vi tale Mercedes? Ne, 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 skoprska tablica. Bolje je preiskovanje, ker je zelo sprašuje. Vi ste v tem trenutku tukaj odgovorni za postopek MK Ultra. Rekl ste, ne vem, a ste hotel, da jaz ne vem, kaj je postopek MK Ultra. Bom tako začel, glede postopka MK Ultra. Moj sosed je Metod Jerma. To je najviše plačenih policistov. Samo trenutek, zdaj čak, čak, samo, pojte mi, to gde vas s takšno hitrostjo, da bi lahko mojca... Tipkala. Tako, pisala. Tako. Zato sem mislil, a ne bi bilo lažje zadevo posnel. Ne, ne bomo kar... Ne bi bilo, ok. No, jaz sem vam tako predlagal že prvič. Ker velik bolj bi bilo natančno upisano na se skupaj, ampak v redu. A smem nekaj predlagati? Lepo prosim. Če se držimo tega, kar se dogaja na policijski postaji meseca junija, junija. Tako. Če bote pa imel še kaj zapovedati, bomo pa kasnem. Ja, samo ta del bomo imeli, sem ta del. Ja, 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 ne bomo jaz, se pogovarjali o vaših sosedi, ja, ja. O ne vem kom, ja. Pogovarjamo se samo o postopku, ki je imel dežurni policist, aha. Policijski kriminalist, In tako, tako, patrulje, tako, tako, tako. Ki je prišel na postavljanje. Samo to se bom pogovarjal. Hvala lepa. Hvala lepa. Če boste pa... Absolutno, hvala lepa. Sam. Tako je rekel gospod Tomaš, če boste bil pa še kar po tem, ko je zaključil ta razdelo, bomo pa tudi z vas, če bomo potrebno sredi, potrebno in prevarte, da se zmatate, da... Hvala sem samo naglasiti, ja. Ker ste ni domenil, da nisem vedel, kaj sam postopek MK Ultra je, sem naglasiti samo hvala, da ste vedno imel kar nekaj policistov, ki so se ukvarjali za mojo spletno stranjo, ki se imenuje Alsa Fines. Eden izmed njih je moj sosed, ki je bil v tej zadevi upleten za mojega otroštva, to je Metod Jerman, ne vem, če vam je poznam, ampak naj bi bil preiskovalni policist, vredno da dela po dva mesta, ne? Ne. Ne? Oni misli, če se namortim za eno nogo živ. V penzionu? Ja. No? Tu je eden ljudi. A je v penzionu, a ni v penzionu? Ne vem, to je, tuk se ste spuščal z njih, da je kakšna zadeva. Ok, tu je sosed, ki je bil v tej zadevi od mojega otroštva. Čiste ko, a vidite, on je v penzionu, jaz pa nisem v penzionu. Ne vem, če je, tako le, to ste zdaj vidimo pa, če mi vas stari, to naj vi iste starosti, ampak vseeno. Jaz sem 52 let star. Reči, da ta zadeva, da jaz nisem niti desno, ne, kaj to MK Ultra, tu je, mislim, da nisem vedel, da nisem znal razložiti, kaj to. To se mi zdi bizarno, ker Ne. Na svoji spremni strani sem napisal... Samo možda, ja. Niste prav dostopili. Ne vi, ampak Stojan Pevec, dežurni ni vedel, on ja. Iz tega moje, ne vi, vi veste, kaj je ja. Ultra. Meni ste razložil, zadnjič, kaj je Ultra, ne? Ja. Stojan Pevec, ne ve, ja, kaj je ja, Ultra, ja. Ne? On je, ja, jaz sem ja, povzetek ja. Njegove izjave, ja. Ker ste vi prišel tam, in je sam pri sebi rekel, da ne ve, kaj je en komentar. Zdaj že verjetno ve, ne? Ja, ne vem, upam, da ve. Zato ste stvari, da se sprašujem policistov. No, lejce, agresija je bila narejena po scenariju MK Ultra, tako kot sem jaz šel domov in sem opisal gospoda Pevca na svoji spletni strani. Na scenariju, v katerih je bil. Ja.
Ne samo dogovorek, ampak tudi v kaj je bil gospod Avsec. Avsec, kaj preko Avsec? Boštjan. Ne, Avsec Tajnc, kaj imate? Ne, ja, Avsec Tajnc se imenuje. Avsec, ki sem vam poslal po računalniku. Avsec, tako Tajnc. Tudi stane Avsec Tajnc, ok. Ker oprosite, meni je nekaj zvenelo, kot da je čist, da sem jaz nekaj čist izven realnosti. Vse skupaj tako, da nisem Mislim, preko sporni, možemo reči. No, ne, jaz sem... Tudi nisem... Jaz sem... Mislim, da so lepo... Ja. Imamo nek fair odnos. Se ste, vi ste zelo dobro napisal. Tako le, tako ste vi... zelo dobro napisal. Tako, ste, jaz ste sem svoj... Mila sem, mislim, da zelo dobro sodeloval. Ja, se sva, se ima več kot skrivo. Vedno sem tudi nekaj zmeski stal, pa sem vetotel za dopust. Ja, probal sem vas najdeti. Ampak je šel po scenariju MK Ultra, moram reči. Jaz sem mogel po scenariju moja žena na morje. Kot vedno, kot vedno. Na strani Avsa Tajn. Vi ste družinski človek. Nadaljujmo, Boštjan. On je učiteljca, ni? Nadaljujmo. Ok, dobro. Ja, mislim, da vam postopek MK Ultra sem opisal gospodu Resko med najim pogovorom, ki je ena stvar. Čeprav gospod... Dajmo zdaj lepo pravi. Rezlju. Ok, prosite, rezlju, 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 napako delam, vem, rezlju, razumem. Ja. Ker, ko reče, zdaj pozamova, smo s te sva lahko naredila gospodo Rezlju, ne ne goljufijo, gospodo Rezlju v krivica. Res je, ampak goljufijo, katero sem jaz prijavil na tej policiji, ja. Reba v vezi računalnika, To mi se vidim vam delo, gospod Rezlju, to je bilo dokazano od strani kupca, ki je se s temi stvarmi ukvarjal, da je bilo na računalniku narejeno kar nekih modifikacij, raznih računalniških modifikacij. To smo zdaj tudi šli stran, tako? Nismo, gledaj, sem da vam povem. Kupec je bil, mislim, da ne čakal sodnika, da je iz novega mesta. S tem, da je računalnik bil ne vem koliko časa tukaj na policijski postaji. Za to se gre. Ja. Torej smo zdaj zelo dala, tukaj se pripravi gospodu. Ja, se si rekel, s tima se... Mislim, jaz ne obiskujem policijske postaje, če se tako hočem reči, da zvedem. Ne bi to delal na pomoč. Dela za tele postopek. Ja, vse. Dobar, vi... Ja, kaj, da je bilo to po postopku MK Ultra, da je gospod prišel v avlo. In mislim, tukaj sem vam opisal. In probim naj nekaj psihološko izved. Poslušajte, a vi veste, kaj je to postopek MK Ultra? Zanje si bi nekaj razdaljno podelo. Ampak ne, a vi veste kot policijska oseba, vi ste vodje kriminalnega, ne, kriminalne, niste, ste pomočnik ali tako? Namestnik. Namestnik. Se pravi kriminalne enote tukaj, ne? Ne. Namestnik. Namestnik? Namestnik. Namestnik, ampak ne vodje kriminalne enote. Namestnik vodje kriminalne enote, ne? Sem se govoril? Ne, nisem. Na policijski postaji imamo načelnika. Aha. Ja. Jaz sem njegov namestnik. Aha. Načelnik ima tudi štiri pomočnike. Vsak pomočnik ima svoje področje. Eden smo tih pomočnikov pokriva tudi kriminal, katera spada ta policist Rok Rezen, oziroma Rok Rezen in ja, Rezen. To je eden izmed pomočnikov. Področje kriminaliteta. Tako je, on je eden izmed pomočnikov. Aha, to je visoko, ne? MK Ultra, gospod je prišel v avno postopku MK Ultra, nadaljujmo tale postopek. Ja. Ne samo avno, imate postopek z policistom Rokom. Rezerjem, ja, ja, tako je. Zanima me vaše videnje njegovega odnosa. Ja, sploh tukaj ni šlo, kot ste vi omenil, za da bi jaz višjega policista, te takega,
ampak zaradi tega, ker je on meni svetoval, naj grem domov, pa napišem pritožbo. Glede na to, da tam je 10.000 strani najbolj pisanih, ki svetoval na moji spletni strani, ne, na Awesome Timesu, kjer da sem prehodno omenil. Ne, pritožbo. Ne tisoč, ampak pa glede na tisto, ki sem vam predhodno menil, čeprav je gospoda motiva na svojega soseda. Se pravi, ljudi, ki so ta postopek izvajali nad mano, s katerimi sem se srečal in ki so redno brali to mojo spletno stran. Se pravi, spremljali jo, ne. Nekomu reči, kaj domov pa napiši, ne vem, tisoč ali pa 10.000 strani. Se mi zdi nekako glede na to, da bo treba to stvar narediti preko policijskih zapisnikov v postopku, ki mi je zdelo, da se bom bil. Zaradi tega sem hotel naglasiti, ne da bi vam nešče spravljeno. Tako, nikako. Ne bo je že so s tem. Ja, nikako ne. Hvala. In zaradi tega sem jaz potem prišel, da je ugotovitev, da je bil morda kakšen drug policist, ki In jaz je tu predstavljeno in težko zadeva preiskovati svojega direktorja policije, celotno policijo v ves postopek, da bi naj bolj kvalificiran od njega. To je vse, kar je. Nisem pa jaz nikakor, se pravi, ja, bolj kvalificiran za takšno vrste postopek. Nisem pa jaz nikakor njega hotel v kakšno tako pozicijo, da situacijo rečeš, da je, mislim, niko je ništa to, kaj čisto, po domače povedano. Tu nikako niko nisem bil sišel. Ja, do tega je pošlo, ker je on ustrajal, naj grem domov, naj to zadevo napišem. Sam je pa med postopkom NTU, v katerem je bil, insisteral, da moram Rok Rezel, se pravi gospod Rok Rezel je sam insisteral med postopkom NTU-tra, da moram na vsak način pritožbo spele preko policistov. Ja. Celotna zadeva, ki se je zgodila tukaj, se je zgodila po NTU-tra scenariju. Vse to ni težko razumeti. A vam razložim še enkrat, kaj jaz vidim kot NK Ultra? Ne, aha. Ko ste prej rekel, ko ste insistiral, glede čega insistiral, rok že? Ja, gospod insistiral, naj grem domov, naj papir, ali pa naj na papir napišem. Ker da napišem to? Ja, to mi je da na papir. Polipo, da bi lahko tudi po elektronski pošti poslal. Na vsak način bi hotel, tako se tudi čutil, vsaj odsloviti iz policijske postaje, ker je čist ena telemarketinška poteza, se mi zdi taka, da se pravi narejeno v takem smislu, da pritožba ne bi šla čez, in tako naprej, to so odgovarjajo, no? Ne samo na policijskih postajah. Ja. To ne marka težko ne bomo. Ne, ni treba to napisati. Ne, ne, ker nekaj marketinga tajne nimamo kar nam, ne, da bi mi ne bi hoteli. Ne, jaz... Marketinška poteza je bila, če bi jaz tam devato slovo, to je bila marketinška poteza. No, ja, tu je... Celo pa sem se pogovorila... Tu je, tu je v bistvu marketinška poteza. Ne? Dejansko tu je marketinška poteza. V vseh podjetjih, kamor greste, recimo, imajo sodelavce, ki vedno poskušajo stranke, ki se pretožujejo oziroma proti kakšnemu ali pa proti sodelavcem seveda odsloviti. V primarnem jih probajo v bistvu niti ne vem kako bo bezhrabrenje, ne vem kako je kot v slovensko. Ja, ne? In potem Bogu. Ja, hvala lepo na svidenje, se vidimo zdaj drugič, vi vse. Še lepše je, vzeli smo vašo prijavo, pa se pokličemo, ne? Ja. Pa se obvestimo. Tako, ja. Ja, Dajmo zdaj da naprej. S tem sem čut tako, potem je Rok Rezel, recimo Roka, niste kako to postavili pozicijo? V bistvu me je samo zanimalo, kako pride do nekoga, ki
bo ta postopek za mene sprožil tist dan, ki sem se izključil glasil, če gre za moja spletna stran, pravno, če bi šel na moja spletna stran, bi videl, da je kar veliko narejenja v vezi te preiskave. Tako da policija, ja, policija je izpeljevala in tudi preiskovala. Vse, kar je napisano na moji spletni strani, je policija pritiskala naprej in zadevo istočasno tudi preiskovala. Verjetno raziskovala. Na to, ko ste tale postopek, nekak se odvijo med vami, Jaz sem se tukaj zglasil s to pritožbo, gospodu tukaj že leta 2018. Mi delamo s tem nekaj, kar bi se moralo zgoditi leta 2018. Zdaj sva, potem sem vam samo režel, koliko ja. Ste smatrali, da bi še vedno smatrali, da lahko preučite zakonsko podlago in če imate dejansko ta računalnik pokvarjen, je prodan. Ste ga prodali. Ja. Bi bil upravičen do določenega zneska strani policije, če bi dokazal, oziroma če bi mi vam to pokvarili, Zdaj nadaljujemo na tega pa jaz ne bi mogel, ker jaz nisem ekspert za računalnik. Jaz sem zelo slab za računalnik. Res. No, gre za ja. Izdelaš noter, prišla se ja. Ven, policist, Prezir, ok. Nema tale, to ne še pravi. Ja, tu sem omenil, ki ste rekel, da gospod Recel je bil tiskaj vode, to stvar, ne? Računalništva. To ja, ampak... Ja. Jaz sem domnevil potem iz tega, ker me tudi... Ja, kar Recel... V glavnem, jaz sem brez računalnika. Ne, prišlo v glavi, ampak to je rekel... Bil sem brez računalnika, sem ostal eno leto, če ne eno leto. Tako so vode, pa se ga pa šel iskat, je bil pa računalnik. Ali je delje, da se razumem. Ok. To ja, razumem. Zdaj pa, vidimo še odnos, oziroma tale postopek med vami, pa med Stojanom Pevcem še opredelim, da ga bom tako piševa, pa bo pa še 2-3 bomo še tako rekel. Tako sva, ko sva znala zapisnik, malo sem vi, malo sem jaz, pa spet vi, pa spet jaz, pa spet vprašala, da bo se povedal. Nam vi boste zdaj povedal. Rok, tukaj ste rekla, da vam je ponudil pisalo, da je to napisal, da je bil nekaj to, ne? Ja. In na to je šel noter postojna pevca, tega dežurnega policista, ki ste rekel, da že znate, njega niste pravili njega. Jaz nisem vedel, da gre po njega, to je ena stvar. No, ampak on je bil noter. On je šel noter pa ven, kar doska. Ja. Prišla ste nazaj ven. Ja. Tale del postopka me zdaj... Vesel tist del postopka je bil zelo... Tam, vidite, kaj me zanima. Deva tukaj še opredeliti, tam ste mi rekel, noter visoka blond policistka, pa policista šla mimo, ne? Je. Tako dušna policistka je bila, je šla not. Med vami pa med njo ni bilo nobene komunikacije, tudi nobene krete. Na posnetku je tole vidjeti, evo, lahko vam pokažem, demonstriram. Policijska gremota pa samo pogleda, ko se vidite, pa gre naprej. Sem mislil, da se je do vrata zaletela. Zdaj, do tukaj, do te dve faze tukaj, čist se sažda policista, ki je bil od spredaj, ki se je tukaj ali z vami, ali pa s gospodom Černilom. Ja. Čist popolnoma vsak policist je bil tega zapega. Kakšen postopek ali kakšno koli besedo rekel za policijsko? Ne, ampak sem pa predhodno menil, da je bila celotna zadeva po scenariju NKU. To je isto.
da, da nobenih, da nobenih ofertanja nimaš v menu. Ne, to ne, to nisem, to tudi najmanj, sem bez predstav. Ne, da ne. Vi ste dvotrški mi omenil, da smo... Na navednicah ofertanja, hočem reči, kukorkoli. Okay. Ne, nima pogleda, da je bilo kukorkoli. No, se spade, pa ne, še, ne, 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 ja, ja, ja. E tukaj je notri ste mi namenil, da prišla noter, pa te se rekočil, ja, vsak je pravi, ja, da ja, ja, ja. Da mi imamo pol, ja. Se pravijo, čisti računi so dobri prijatelji, ne? Ja, računi so dobri prijatelji, ampak moram ena stvar tukaj ne glasiti. Kako rekel? Ti je lepo, da, da ste za svoje sodelo, ampak moram ena stvar ne glasiti. Med to dušno policijsko, ja. Pa med dvema sodelovca, ki sta potem tudi šla tukaj v, v tale minivan na zuni, je bilo zelo veliko interakcije, oziroma tudi med njenim sodelovcem in mano, med MP Ulpo. Ja. Pa vi ste bi skozi zvali? Prosim? Vi ste bi zvali skozi? Ja, ja, ampak MP Ulpo, če vam lahko, lahko razložim. Ja. Tudi postopek, katerega se vodi, preko sredstev, ki omogočajo policiji nadzor nad posameznikom, s tem, da posameznik nima v bistvu v civilizirani družbi, bom rekel, ja, ima pravico do takojšnje pritožbe in policijskega upogleda do zadeva. Vendar v Sloveniji, ki je naslednica jugoslovanske države, je pa pri nas tukaj še vedno čisto polnoma drugač in se in policija postopka MP Ultra ne priznava kot dejanski postopek. Se pravi, tukaj je prišlo do večkratnih interakcij, ne samo med mano, ampak tudi še posebej med gospodom Petrom Kakšom, ki je trhajal tukaj na policijsko postajo tista avlo in kjer je izvajal svoje vrste na cilje nad mano z uporabo, preko uporabo vaših policistov. Ja? In tako se je tudi med drugim, bom rekel, pripetila ta stvar s Kondin, ko rekel. Ne? Evo naprej. Z dvema policista, ki sta bila od zuni in tako naprej. Ja. Tole smo zdaj policistko, policista smo ukrugali, policista... Ja, se pravi, da je zelo pomembna stvar, najbolj pomembna stvar pa celi zadevi je. Ti lahko vidiš eno stvar, čisto popolnoma drugač, če se to stvar na tabo izjavlja, izvaja večkratno preko tvoje podzavesti. Se pravi, če jaz vas dam do podzavest, da stanem podzavesti in vas privedem na neko lokacijo in vam rečem, da ta svinčnik tukaj govori in ko boste vi prišli do mene in bo mi ta svinčnik tukaj postavil, ta svinčnik bo imel čisto popolnoma svojo zgodbo. Tako recimo, recimo en kos papirja oziroma zvezde, kaj tako. A tu se mi zdi pomembno, zadeva, ker je prišlo do takih stvari, ki bi en posameznik, glede na to, da sem jaz omenil, da je policija to zadevo izvajala od mano od enega leta starosti, lahko interpretiral v drugačen smislu, kot sicer nekdo, ki samo gleda kamero. Čeprav jaz po svojem, po svoji odločitvi, ker jaz delujem tako po svoje in tudi ne delujem tako. Sem odločil, da bom zadevo šel naprej, se pravi za pritožbo proti gospodu Rezerju in gospodu Pecu. Ne? Se pravi, da se mi je zdelo dovolj legitimno od tega, ker sem opazil, se je zgodilo z pritožbo. Ni nobenega smisla, da šel pride v policijski uniformi na tak agresiven način skupstvam do tebe in nisem se parkiral na tvoje levi strani, nisem se bil prijazen za svojim sodelovcem. To je nekako tako, kot če bi rekla gospodično, recimo, da bi bil jaz gospodično, to bi še razumel, veste. Če bi bil gospodično, pa bi jaz za gospodično, bi se pogovarjal te stvari, pa bi ona šla note, pa bi pa en policist tak večji do mene prišel, pa bi me na tak en grd način pogledal, v tem smislu, da se jaz igram z njo.
veste, da se jaz hecam z njo, po domače povedam, da je čas pravim ali pa da je, recimo, da sem žalil do nje. Vendar tega dne sem bil jaz spoštljiv do gospoda Rezlja, to je ena stvar. Druga stvar je pa gospod Rezelj, imam velike roke, on je vedno bil škotnik, kukaj se je spomnil. Pa imamo mi tako veliki rok. On je bil karatejist. Rok Rezelj? Ja. Kje? Ja, tako je trdil vsaj na tistim postopkom, MPU. Šel mi je mogel, je on karatejist. Ja, on je imel, ne vem, kako se reče te mišice. Bodybuilder. A je bil bodybuilder, ali ne, ali kaj mislim? To tega zamenjamo od enega druga. Bicepsi. To tega zamenjamo. Bicepsi, evo. Evo, tako. To pa ti povedal. Ker jaz, če bi gospodično to naredil, jaz bi razumel še do neke mere. Veste, jaz naj bi, jaz bi tistega policista drugače pogledal, pa bi bil prijazen celo do njega. Ampak sta pa dva na en način, katerega sta oprizarjala preko tega postopka, s tem, da sta preko psihijatra kapša poskušala narediti občutek, kako se temu reče po angliško anxiety. Ne vem, kako se reče anxiety po slovensko. Anxiety tu je nemir, povzročiti nekomu nemir, da je na take mere, da je odreagiral karkoli, neracionalno, pa a, tu sem se zaradi tega, sem se zgodil, da to zadevo ne bom spolil. Ja, to je tisto. Ja, ja, prosim. Ali zdaj s tvojo napevco. A ste napisal to stvar note? Ja. To je zelo pomembna stvar. Tukaj sem zdaj rekel. Prekoliko sem pomenil, da je to možno zadevo profesionalni enka upra do komunikacije med policistom in policistom do komunikacije. Upra upra do komunikacije med policistom in policistom bi prišlo. Med policistom in policistom, ki sta zapustila avto in šla ven iz policijske postaje, je bilo zelo veliko interakcij in tudi z mano nadaljavo, ko ste rekel, ne? Najpomembnejša stvar tega postopka... Pa kako bi se to z mano nadaljavo? Z vami, ne? Ko ste mi rekel? Ja, kako, ampak kako bi se to nadaljavo? Mislim, ne, kako ste vi komunicirali, vi ste bili v avliju, ali ste pa zunaj, kako jaz to predelim, to vaša komunikacija? Ne, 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 nobene komunikacije nadaljavo. Okay. Interakcije, ok. Je bil za veliko interakcije z vami, to ste mi rekel, prele. Ne razumem, kaj mislite s tem. Kako ste rekel, Boštjan? Kako to je ona napisala? Tako, recimo. Med policistko in policistoma, ki sta zapustila avlo in odšla ven iz policijske postaje, je bilo zelo veliko interakcije in tudi z mano. Preko postopka enke ulte, pokademo prdete to napisali. Z mano, preko ste rekel, postopka enke ulte. Ona je takrat, ona je vstopila v policijsko postajo. Ona je vstopila v policijsko postajo po scenariju enke ulte. Najpomembnejša stvar, ja, najpomembnejša stvar tega postopka je, ko ti lahko vidiš eno stvar popolnoma drugače, če se to izvaja na talo podzavestno, dal časa. Če sem drugačen... Ne dal časa, ampak ponovinstveno, ponavljajoče se. Podzavestno in ponavljajoče. Kar je tudi pač pranje možganov, temeljina, postopka je bilo že temeljina. Kar je tudi pranje možganov. Ja. Če sem bil prijazen sodelac in me razume, da drug policist do mene, ki je do mene na glanten način in se tam zdraven, mene parkira, zato ne razumem te arrogantnosti policista, da je že dosegel svoj namen, aha, tukaj mi pika, tako, ali da je tukaj svoj namen, kar namo, svoj namen, je že dosegel, ko je zoper policista, podal pritožbo. A lahko prosim še enkrat ponovite ta del, prosim. Če sem bil prijazen s sodelavcem, ne razumem, da drug policist prije do mene na arrogantan način in se tam zdravo mene parkira, zato ne razumem te arrogantnosti policista. Svoj namen ste že dosegel, ko ste zoper policista podal pritožbo. Ne, tu jaz nekako... Tu se je idil, tu smo pisali, to je moj zapisal, tu se pa pogovarjal. Tu bi bilo nekako tako, ker če bi nekdo bral, veste, da bi rekel, da sem malo... No, dejte na rekord. Dejte na rekord. Vez skole na to zadevo. Ker sta oba policijista,
Bilo je veliko bolj telesno razvita, se pravi višinsko in po kilogramih. Telesno razvita, višinsko in po kilogramih. Ja, napredušna. Zaradi svojega sodelovanja, svojega sodelovanja. S policijskom razredom. Z policijskom razredom. Nisem čutil potrebe. Čutil potrebe. Po vstopu gospoda Pevca, po agresivnem vstopu gospoda Pevca na avlo, po kuti gredi na značin, po kaj je odrinu vrata, vstopu gospoda Pevca, Pevca v avlo. S tem, da ni bil seznanjen, zakaj sem spod tistega dne bil, se pravi, na policijski postavi. In glede na to, da se je večkratno srečalo z gospodom Rezel. Večkratno srečalo med srečanjem, da se je med srečanjem večkratno srečalo z gospodom Rezel. Ko sta oba policista bila, ker sta oba policista bila veliko bolj telesno razvita, višinska in po kilogramih, zaradi svojega sodelovanja s policistom Resnem nisem čutil potrebe po agresivnem vstopu policista Pevca Pavlo, s tem, da ni bil seznanjen, zakaj sem sploh tistega dne bil na policijski postaji, glede na to, da se tudi večkratno srečeval, med srečanjem za gospodom Resnem. Ja, agresivno se mi je še naprej približeval, ker on se je ustavil, potem je pa izrazil svojo agresivnost, se pravi, večkratno je bila njegova agresivnost izražena. On je pa šel, se je ustavil, potem je pa še nadaljeval in to po istem takim postopku agresivno proti meni, kot da sem se vedel, ne vem, nespošljivo, kot da sem prišel v policijske izziva, da je dneva na policijsko postaje, oziroma tudi, da sem hotel na tem našem konflikt. Dokler se mi ni približal iz leve strani na razdaljo, katero je ponavljal po postopku MP Ultra. MP Ultra. Ja. Ja. Ja, s tem se bom malo bolj zadovoljen. Ali bi lahko dejte? To mi všeč. Ne, tu. Ne, lahko je skupno jezik. Ja, hvala. Ja. Vi ste, imate veselo? Kaj ne, mislim, kaj jaz čutim še do tega, glede te preiskave, ali tako, mislim, ja, do tega samega postupka, kako... Še ne bom povem, kaj čutim do tega. Ja, kaj... Nič v bistvu ne čutim druge do tega. To je bil, v bistvu za mene, mislim, to je za mene pika na i. Druge stvari sem nitak že opisal. Na drugem, na tistem prvom, ne bom kradil gospodin časa. Če smo zaradi tega tukaj, bomo to zadevali, ampak da bomo naredili na tak način, da se točno... Opisal... V tem pritožnem postopku. V primarnem pritožnem postopku. Postopku, kot je na svoji spletni strani, ne? Se tudi opisali, ste? Ja, veliko stvari.
Kaj? Vi povejte, če še kaj. Jaz sem vam predstavljal svoje, pa mi ima nekaj. Ja, ne, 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 spravilnost, naredi ste pač. Jaz sem obveščal. Ja, ja, razumem. Ostale institucije, od naše službe direktora, službe direktora, obveščala službe direktora, oziroma sektor za pretožbo. Jaz sem z vami vsi zadovoljen. Hvala lepa. Jaz sem z vami zelo zadovoljen. Spomnim se vas, kakšen super dobar spet. Jaz začel se spomnim najnjega prvega postopka, ko ste na snemu objavili na svoji spletni strani. Pa spomnim se vas, veste pa če ne se spomnim. Spomnim se vas po, po svojem kolegu. Simona Bartova, spomnim se. Doktor, ne, to je bilo ime, to je bilo ime, tako je. Ampak, ampak tako je naneslo, da pa, take stvari jaz ne razumem, te stvari, da pač. Zdaj vam vas nekaj ključnega vprašal. Ja. Ki se bi se bi te odločil. Ja. Glede na to, da so se tako pogovorila, ja. Zapisala, en izvodno tako je tako vam dol, in mi zelo podobno gospod iz Ljubljane, da se sam je dodalo mesto. Še ena stvar, bil prosim, če lahko napišete. Ajde, še to. Ja, še to napišete. Gospod Pevec in gospod Rezel sta izvršila množico kaznivih dejanj, postopkov MP Ultra. Katera so posegala tudi v grožnje za smrtjo, kar se gre gospoda Kevca. Ta zapisnik potrebuje tudi policista. Super. To morate vedeti. A ja, hvala vam, nisem vam pozorila. Ja, a veste, da ne bi premel kakšnih nikoli nadaljnih, morebitnih, odškodninskih ali kakšnih postopkov postopkov policista od tega vas. Sem to, ja, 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 za sto. To morate. Za sto. Hvala vam, nisem vam pozorila. To je nastavno za dijelo. Gospoda Kjeta. Gospod Pjevac in gospod Trezor ste došila množico kaznjenih dejanj med postopkom velika MK Ultra, od tega sta posebej tudi predvrotno za smrtjo. Tako, tako. Ki sta, bomo da da nekaj še to da. Ne, ne, ki, ki. Ne, ne, ne. Ki sta zadevala gospoda Pjevca. Če bi druga? Ja. Gospod Pjevac je kakor vi, gospod Štefanic. Kakor jaz pisil, kakor. Služi direktorju u Ogorinu. Ostalim direktorjem novomeške policije v smislu nadzora samega postopka MP Ultra. Ki ni posebej samo v moje življenje, ampak tudi v življenje moje družine. S tem, da je gospod Pevec fizično izvajal naloge direktorja policije Ogorina. Gospod Štefanic pa se je ob takšnih postopkih še dobro tukaj oklepaj, ne vse, posebno seznanje z njim. Tukaj gre recimo kot za primer bom dal
svojega 92-letnega očeta. Če smem, direktor je ovolina tudi niče kot čas. Ne, ne smemo to. Nimam zakonske predstavnosti in nimam zakon, da podajo to obravnava, ker je časovni odmik tega, od teh projekt se ne bomo. Časovni odmik, gospod? Ne smemo. Ne smemo to obravnava. Gospod Kapteček, časovni odmik tukaj ni. Je. Tukaj ne obstaja. Zakonske roke. Ne moramo reči zakon. Sam te razložim eno stvar. Ne priznavam jaz. Jaz v Lijski ne priznavam vašega zakonika. Zaradi tega, ker to se je začelo od malo izvajanja, enega leta starosti. Kot je predhodno omenil, ker gospod Štefanic, da sem ga snemal, vas moram seznanti, da je to moje edino orožje, katerega imam, za katerem jaz razpolagam, da je javnost tako seznanjena z vašim vojaškim sodiščem, bom rekel. Samo trenutek, da razložim zadevo. Jaz vas ne vidim kot normalno policijsko enako s drugimi besedami povedami. Oziroma tudi ta proces ne vidim kot normalni proces. To se je začelo v Jugoslaviji in vi niste imel nikakršnega... Vse to ni vse, da proti vam. Jaz vas zastavljam, vi delate svoje. Sam dovoljte mi, da povedam. Vi izvajate represijo nad mano, ki je bila enaka tisti jugoslovanski. Gospod, če se ne boste z mano strinjal vsem, ker se tega gre, bom proti vam izvedel kazenski postopek. Tako, ko sem ga proti Jošiču iz postopka postaje. Pač, ne bom imel nobene druge alternative. Prišel to. Vse me razumem. Vedem, izvedem. Kaj ste to spod postrebali? Tako. Ne priznavam roka 45 dni. To je pa Igor Nadir. Ker je država Slovenija, Jugoslavija, izvaja malo vojaški sistem, oziroma so bilo. Od vsej država. Od svoje osamosvojitve. Država Slovenija. Od svoje osamosvojitve. Svoje osamosvojitve. Ja, osamosvojitve. Zopet njega izvaja. Ja, to je pač... Nadzor. Nisamo nadzor, ampak tu je vaša policijska postaja deluje še naprej kot vojaško sodišče tukaj. Na tak način, kot je to, je samo gospod Stalin eliminiral svoje nasprotnike, oziroma ne isto mišljenje. Če nadaljujete za Jugoslavijo tukaj noter, tega vas obožuje. Eliminiral na takšni čupi. Obožuje vas obožuje. Tika. Hvala. Kaj bi spod? Poštevam. Kje smo bili? Da, da to preključi tole. Ja, tu smo... Da ste ne priznavali, pa da policijsko pravo na ovo mesto... Ja, ampak pred tem, kako pred tem? Ti si začel, da boš ključen element. Aha! Ja, zaključim. Jaz sem hodil, če imate više kaj, da napišemo noter, da je to to. Smo vse spisala. Če imate kaj še za dodat, mogoče? Tako. V domu za starejše občane... Pustno. Primer bom dal. Ne. Ja, moram sam je 92-letni star oče, katerega ste se začeli igrati leta 98, ne bilo, ampak policijska postaja leta 98 za namenom, se pravi, povzročenja škode meni, kako tudi njemu.
je 92 let star človek, na katerem je policijska postaja, psihiatri Kapš, Ljubljančani so izvajali nasilje proti njemu, večkratno je bil v tem domu hospitaliziran za namenom izvajanja nasilja nad mano, pa tudi lejte, na konc se je tako končalo, da je moral v dom, dejansko zaradi možganske kapi, se pravi stanje možganske kapi, na katero ga je slovenska policija, kakor je bilo meni razvidno med postopkom MK Ultra, večkratno prisiljevala. Ta postopek posebno in druge postopke, posebno recimo tak postopek, recimo kakor je bil tam na križišču, katerega sem zabeležil v Žabji vasi, če se spomnite, pred trgovino Eurospin, tako, vse take postopke fizično je izvajal gospod Pevec. Gospod Pevec ni bil samo v tem scenariju, ampak je postal desna roka fizični nadzornik gospoda Ogulina. Gospod Ogulin je pa deloval, vam povem, kot desna roka za ene take stranske stvari, za vse direktorje še iz časa Jugoslavije. Tako da, vi ste rekel, gospod, ne, je pomembna stvar, ker po zakoniku, lejte, je tako, kot je gospod omenil, 45 dni imaš časa, ko neka uradna oseba odide, da se lahko proti meni pritožiš. Vendar v mojem primeru pa ta stvar ni zastarala iz strani policije. Se pravi, da policija je te stvari še naprej izvajala. Mislim, mi to imamo samo dalje postopo, da je to da razumete. Tisto, kar je bolj, se ne morem postaviti. Ampak tu je, tu so take stvari, da so tako pomembne, da bi vas prosil, če te lahko nadihne. Ker je pač prišel do enega tazga konflikta, ne? Med zakonom, ne med vami, pa med vami, ampak zakonsko gledamo. Zdaj ta dogodek, ki se je zgodil v mesecu. Tu je 92 let star človek. Veste, ne moramo pa iti skozi vse, žal ne. Ki je več kot dve leti zdaj hospitaliziran, utrpel je možgansko kap po scenariju MK Ultra, končno leta 2022. Nahaja se v domu za starejše občane, v Šmihelu, kjer sem identificiral, mislim, že čisto vsako osebo note, preko postopka MK Ultra. Ali bo trebilo? Upal sem, da me tega ne boste vprašal. Zaradi tega tudi moj oče. Kako bi se vi počutil, če bi vašega očeta tempel do besedno? Veste, kaj je možganska kap? In hočeš to stvar narediti nekomu, ki je čez 90 let star. Ta človek ima zelo majhne možnosti, da se bo nazaj rehabiliteral. Skrbijo za njega pač policiji ustrezno. Tako da ga imajo v uporabi, ker se gre mojih obiskov. Tudi same pomoči očetu, katera je zelo potrebna, se pravi fizični izvajanje fizičnih vaj, katera je policija z mano izvajala s tem, da so mi že naredili ponavljajočo se hernijo na moji hrbtenici na tem postopku MK Ultra. Hrbtenica je razobljena, moja hrbtenica na postopku MK Ultra. Tam kolega 90-ega, oziroma 91-ga, 92-ga petalca, preko bivšega trenera, tukaj Caniča. To so veste take stvari, da... Jaz bi predlagal, da zaključimo danes, to je zanimivo. Lepo prosim, da še napišete,
trajno ti par drugih stvari, ok. Jaz sem pač omenil tole vojaško sodišče, veste, ne. Tole, pravica do, ne pravica do dela, do socialne, kakršnekoli pomoči, oziroma v mojem življenju letu, kakor bom bil decembra, star 53 let. A mislim, da v Sloveniji nisem več zaslužil po enih, ne vem. Tole stavo bo še dalo noter. Morda 5-6 tisoč evrov v življenju. To te poslušal, da ne? Samo trenutek, prosim. Vi mene ne razumete. Jaz dal sem vam urgence. Ja. Od tistega dne, ki sem tukaj prišel, z vami se sreča, da je 2024, ja. Se nišče pri meni ostalo vprašal, kako sem, kaj je potrebno. Takoj. V vsaki civilizirani državi bi imel policista, policijo na roko tisti dan, ki sem omenil postopek NK Ultra. Še posebej, ko ga za eno tako spletno stran, kakor je moja, kjer sem celo moral, da dokazal krivi, zato da sem to zadevo dokazal, to realno. Namesto tega so se pa moral še naprej ubadati. Za uničenjem stvari, za nepravico do kakršnekoli socialne, do zdravstvene pomoči. Dostanstvo vse tukaj v tem zapisu, kaj bom to pisal. A vidite, zakaj umenil ste prehodno, da snemam pogovor, a zdaj vidite, zakaj to potrebno. Zdaj, ker vaše sodišče je vojaško sodišče. Pa jaz nisem vi... dala sodnik tukaj, pa ome tukaj sodnica, pa gospod je tukaj porotnik. Direktno niste, vendar zastopate interese vaših bivših direktorjev, vodstva policije in kot samega notranjega ministra se izrubljane. Jaz pa moram te stvari nositi, zato da je svet seznanjen za to državo, Slovenijo, zakaj se tukaj gre. Vi nadaljujete z vojaškim sodiščem, kateri je proti meni sprožil Josip Broz Tito. In tu je bil pred letom starosti en predmet. Zato moram te stvari omeniti, to je pač moje... Moram te stvari omeniti. Jaz svojega očeta ne bom gledal, kako bodem crknil, s tem, da se ne bo niti vedelo, kdo je te stvari naredil, kako so te stvari, tudi gre za umor človeka, 92 let starega. Gre tudi za kraj življenja, jaz sem 53 let skoraj star. Vam se pa nekako namoti, pod zelo dvomljivimi, kar se gre mene, zdravstvenimi okoliščenimi, ko ste sami naglaševali, vi ste s tem seznanjeni, ker vsi so bi s tem seznanjeni. Imam tukaj problem, na tej bezgalki tukaj na desni strani. Zakaj podlašate, zakaj zavrčujete, zakaj se pravi policija naprej ignorira te stvari po jugoslovanstvu? To je moje vprašanje. Zakaj te stvari povzročate? Odbijate celo družino, mene ste pa v bistvu zbrisal 53-50 stvari. Zakaj te stvari nadaljujete se? Zakaj nadaljujete se Kučana v politiko? Je politika Milana Kučana, kjer ga je Josip Broz Tito dodelil temu primeru od mojega rojstva. Kar dajte, nadaljujete rojstvo. Ja? Jaz nisem nobena podaljšena roka v jaške. Vem, da vi niste, jaz vas zastopim. Stopite, gdje pa mene počušte? Minutko 25 stopite, jaz bom povedal tem času vse. Nisem nobena podaljšena roka Poljaškega sodišča, Josipa Broza Tita, Milana Kučana, Janeza Janše, Igorja Jušića, kogarkoli. Jaz sem tukaj Andrej Štefanič in služim policiji. Naloga policije pa da varuje in brani ščiti svoje državljane. Zato sem tukaj danes. Ščiti in varuje vas. Kaj je bilo prej? Jaz ne vem, kaj ste se imeli prej v svojem življenju. Ne vem, ne morem vedeti. Ja. Ne morem. Se vprašujem, ampak ne morem vedeti. Okolikor smatrate, da vam je pa kadarkoli storjena krivica, katera vam je povzročil katerikoli državni organ, katerikoli civilist, lahko zoper njega podate kazensko ovadbo. Ja. Če ne zaupate novomeški policiji, vam predlagam, da grete na okrožno državno tožilstvo in tam ne podate ovadbo. Kaj ti tožilstvo je ena inštanca nad policijo in tožilstvo usmerja delo policije. Tako. To je ta del, lahko poveste sebe, vse to, kar se vam je zgodilo v življenju in potem bo šef novomeškega tožilstva ocenil, ali je to to. Zapravo, jaz moram je... Ne, vi, kako veste?
Ne da morate, lahko greste, če ne zupate policiji. Zavrete na tožilstvo. Tožilstvo je nad policijo, če se ne morete v hierarhiji. In tožilec kontrolira policijo. On usmerja delo. Točno tako. No, vidite. Torej, če ne zupate nam tukaj, dajte tam. Tožilec bo povedal, jim boste vse to, oni bodo napisali, tako kot smo mi pa 19.7.2024 v 10. uri začela postopek, ko ste povedal, seboj vam svetujem, da prinesete vso dokumentacijo, katero imate. Lahko boste predložili, oziroma če ne boste vedeli, vam bodo oni skopirali, bo to vse zdravo. Potem bodo oni sicer pa bodo videli, ali bodo uvedli karkoli pa ti zobolju, ali kakšno bivšemu direktoru, ali zopet Milana Kučana, ali zopet Igora Ljušiča, ali zopet kogarkoli drugega, teh postopkov. Bil ste zelo, imate še kaj, bi ga dal? Sem bilo to pripravo letni čak. Tako dajte, jaz vam dam. To je to, kar nam dajte. To je to, če ne zupaj, ja. Ne vem, jaz, Tomaš, najboljši kon, ja. Da se danes je prvi življenje, če se ne bodo se sreča, se vse gledaj. Ja. Ne vem, če deluje po sistemu vraške gostodišča. Jaz tudi ne, kolegica mojica tudi ne. Tako da, ne vem, Josip Broz Tito je umoril, kot sem bil star 4 leta. Ja? Na. Predvest tega človeka nisem poznal, videl sem sliko v šoli in potem to. Zdaj je to Josip Broz Tito, tudi naš predsednik, ko smo se učili v šoli. Prišla v samosvojitev, smo se učili druge stvari. Tako. Kaj se je to zdenja? Zanima me, če se strinjate z moj, zdaj stvar je takšna tukaj. Ja, vi ste policija, ki še vedno nadaljuje, kot sem predhodno umetno, z postopki, ki so popolnoma nelegalni, kriminalni postopki proti meni. Jaz grem lahko na tožilstvo, jaz se svojih pravic zavedam, kam lahko gre. Vendar vaše glavno orožje, katero imate, s katerim razpolagate, je psihiatrija. Vaše glavno orožje, s katerim vi razpolagate, je onemogočenje finančnih sredstev meni. To ni bom jaz čest. Male, vse te so. Ne, nisem rekel, da imate vi čest, jaz sem govoril od policije. Nisem vas direktno. In nisem rekel, da vi niste, kot vi, kot posameznik, vi niste tukaj zato, da bi jaz pa gospod, recimo, na penčnik, da ni tukaj zato, da bi pomagal. Tega nisem jaz rekel, ali pa gospod Lični. Zdaj, vse, tega jaz nisem rekel. Jaz se cijente z mojim ugotovitom in vedem, da zaključimo tale zapisnik. Ja, dejte ga sprinter, pa bom povedal. Tako prosim. Vse pridete na prvenče prvo, da je tam na... Ne, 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 kaj se je s tega na prvi vetom? Vse se pravi. Vi, vse ja. Da bodo slišali vašo besedo, oziroma vašo tole, kaj bo stavil za sebe, svoj izvod, kaj bo trebiral, preštudiral, tako vete s tem izvodom na tudi državno tožilstvo. Enega bo dobil gospod Matišnik, kateri ga bo odnesel se bolj Ljubljano na sektor za pretožbe za policijo, ker ga bo dodatno pregledali in še se malo secirali in če bo potreba bodo vedeli kakšno koli postopak. Vrlo je vse, kar je v bistvu. Ja. To je celotna zadeva, kar je. Ne boste neč preiskali okoliščin, če se koli oziroma... Jaz sem preiskal... Ker tukaj je policijska nota, tu so stvari, katere bi sicer no, bilo to... policije, bi pričakovali. Sam to... Vendar do teh stvari ne pride, če greš kot vetnikov, ne? Če greš na kaj da izgubi. Ja. Veste sam rekel. Se razajedno da vam? Kaj povedi? Jaz sam ne moram preiskovati policijske note, ne? Se strinjate z mano? Ja, sve se strinjam. Pa jaz ne moram preiskovati policijske uprave, če ste prišli policijske uprave, ne? Ja, jaz se strinjam. Torej, enega bo dosti začetek, ker bo učigal še kaj popravi, ne? Ali gospod pa mačo priložnost, ne? Aha. On je ima, jaz te pa nima, ker on je drug organ v policiji, ne? A ja. Ampak, so se prihodil. Kako je specializirano državno tožilstvo? No, tako, evo. Še boljša stvar. Specializirano državno tožilstvo, tako. To so pa še... Okay. To je pa posebna ona notr, ki dejansko nadzira delo policije in po hitrem postopku spele... Po hitrem postopku se spele vsaka zadeva zopet policista. Ok. Moj namen tukaj, ki sem prišel na policijsko postajo, ni bil zagraniti življenje gospodu Pevcu,
ali pa gospodo Rezo, ali kako koli. To ni bil moj namen. Se dobro, hvala lepo. Tole sem dejansko vse bral, na drugi strani tudi nisem začel razumeti. Ja, pa sem dosti, da sem se prišel. Mislim, neč da bi vam očitil kakoli, v Zanske je res naredil, odlično mislim, da sem napisal poročil. Tole so moje ugotovitve. To so vaše ugotovitve, da sem najprej še čez. Zdaj? Vaše me zanima, kaj? Se pravi, tole je, ja. Prispodim na vaša strana, tukaj dobro. Tukaj, izjava kot tožnjeta. Ja, to je vaše. Pa tudi tožnjeta. Tole bi bilo pa tole. Ja. Ok, tole pa ne. Tele S manjka na Auser Times, pa U je nes A V, je A U Ser Times. Evo, po kolegi se popravlja, Auser... Niste pa seznanje z mojim spetom stranjom. Ja, ko se rekel? A U? A U Ser Times. Evo, prejeno, popravljeno. Hvala. Gremo naprej. Ja, tukaj bi prišel, da je do tega prišel, ker je ustrajal, naj grem domov in podam pritožbo. Morda še pritisnem vetis F, pa napišete noter, ker je ustrajal, naj grem domov, ko boste videli. Ker je ustrajal, naj grem domov, ja. Ja, in podam pritožbo, vi ste tam. Ja, klikljamo tukaj. Se pravi, ja, do tega je prišlo, ker je ustrajal, naj grem domov in podam pritožbo. In zaradi tega, ker ni razložil, da nišče od mene iskanic, s čim je on tudi priznal, oziroma policista na konc priznala, da ste razumeli, kaj se ne shodite izdan, ampak to je bil čist na konc, ko ste izvedla celotna agresija rame. Se pravi, da ni bil več na volje na policist izvedneva. Ti bo že pol enkrat, ki se je končalo, ne, sem mi svetovali, da moram videti, da delo ni kura. Od, ne, ker tega, ker ne razvoj... Možem lahko povedal prej. Pač. Nadrejeni, oni... Pogledal, to nadrejeni. Hvala lepo. Pogledal? Prosim, ja, hvala lepo. Hvala lepo, ja. Jaz nisem ničesar čutil, pač odslovil me je z policijske postaje s tem, da je insistiral, da tukaj vidim, da je zelo tako emocionalno, jaz sem pa tako zelo neemocionalna stvar. Ko se ukvarjam z uradniki, sem zelo formalen. Ja, insistiral, da napiše pritožbo. S tem sem čutil, da želi odsloviti vse policijske postaje. S tem me je odslavljal od policijske. Oni me je odslavljal iz policijske postaje. To je dejstvo. Vse lahko tudi pustili od stvar. Najbolj tako.
oziroma, jaz bom tako povedal, gospa je tudi tako super tipkala, da jaz sploh zdajle sem ugotovil. Med nama v zadnjič, ki smo se srečali, je čez drugač. Mi dva sva, vi ste mi dal čas, da smo obračali tiste stavke pravilno, nego slovnik, nisem slovnič, nisem drugač, formalno napisano. Ja. To se sva so zvan mene, ne? Ja, zastopam, govorim, sem vse v redu, ok. Ne, da ona je super delo naredila danes, apsolutno. Ok, tukaj, če lahko prav se napišete, kar je tudi pranje možganov, če tam pridete. Če pa smo to, tudi pranje možganov, ja. Kar je tudi pranje možganov z namenom. Z namenom. Pridobitve dokazov. S katerim je policija želela dokazovati moje umske nesposobnosti. V realnem življenju. Hvala lepa. Ok, še lahko tukaj, če napišete, ker so oba policista bila veliko bolj telesno razvita. Ja, višinsko in po kilogramih. Višinsko in po kilogramih. Zaradi svojega sodelovanja z policistom Reznjem. Ja, nisem čutil potrebe. Aha, in zaradi večkratnega vstopa v prostore gospoda Pevca. Večkratnega. Rezljivega vstopa v prostore Pevca. Prostore Pevca, ne? Tako. Pa je pa lahko tako, nisem čutil potrebe po agresivnem vstopu policista Pevca v avto. Ki sploh ni bil seznanjen. Ki sploh ni bil seznanjen. Ne s tem. Ampak ki sploh ni bil seznanjen, zakaj sem sploh tistega dne bil v policijski postavi. Ki sploh ni bil seznanjen, zakaj sem bil v policijski postavi. To po scenariju NK Ultra je točno zadeva, kjer sem opisal. To prav, jaz nisem in nimam rentgenskih oči, da bi videl preko tistih okenc noter, kdo vse je bil tam noter, še posebej, če se veš, kdo je tam noter bil, v tistem prostoru noter. Vendar po scenariju MK Ultra so mi pravili v avli, lahko kar napišete to. Lahko prosim, kar nadaljujte s tem. In postaji, kde je na tistem postaji? Tako so mi pravili možgane, da Rezel bo vstopil v prostore, kjer se bo srečeval v policijske prostore, v danne prostore. Ja. V avli predvičke postaje, podvičke postaje, so mu, ali pa so mi, pa kaj kaj, so mi. Ja, tako je, če so mi, da se lahko napisali po domačem. Podvagi scenarija. Ponavljajočega scenarija. Podvagi ponavljajočega scenarija. Scenarija. Zagotavljali MK Ultra, MK Ultra, zagotavljali naprej vstope gospoda Rezelja, v notranjost policijske postaje, notranjost policijske postaje,
kot njegovo sodelovanje, soočanje z sodelavci, od strani katerih bi dobival nadaljna navodila. Eksplicitno, če lahko naredite pomišljaj, pa napišete eksplicitno. Ja, samo pomišljaj, pa eksplicitno gospoda Pevca. Okay? Jaz nisem vedel, da se je on z njim srečal, oziroma kaj je on takrat delal, vendar po pranju možganov, vidite, kakšna je tu razlika. Jaz lahko tukaj naredim izjavo, da je tu bilo, da sta ona dva sodelovala v notranjih prostorih, policijske postaje tisti dan. V realnosti pa to ni. In če bi jaz take izjave delal, je to šizofrenija, ni? No, s tem... To je stane. No, mislim... To je bil namen pranje možganov s tem. Tu je policija hotla take stvari delati. Lejte, vi nimate kamer samo tukaj noter. Tukaj jih nimam. Ne, pravim, tukaj ne. Ampak nimate pa kamer verjetno samo v avli. Ampak imate tudi verjetno tam, kjer je noter... Kako se reče tisto, kjer je dispatcher. Kamere imamo v avli, okoli policijske postaje in v prostori za pridržanje. Nimate pa nikjer tam, kjer je... Aha, okej. Ker se ne sme, oziroma ne smemo, ne moremo in ne bi bilo nekako ukrito, da jaz nemamo delo policista, da ne bojo policista. Ok, v tem primeru pač vi ne bi me dokazali, da sem jaz pač videl nekaj, kar ni obstojalo, vendar se meni zdi zelo pomembna stvar, da te stvari ne nasi. Če bi bilo, če bi lahko pridobil, tudi tale posnetek pridobil, bi bilo ta omenjen, ampak ga ni. Ja, in moram še omeniti, da je šlo med tem postopkom MK Ultra za ponavljajoče se izjave policijstvo, da bo celotna zadeva bila, oziroma vsak moj obisk na policijsko postajo, da bo jo gledal preko interneta v Ljubljani, politiki, tako je bilo pravni možganje, se pravi, veliko paranojo, veliko paranoje so izvajali, vaša policijska postaja izvajala. Grozno. Če še vedno to smatram, da se vam povedal, katera je pravna institucija, gledam? Absolutno, da te stvari smatram. Absolutno, da te stvari smatram. Žal, da živ. Ne moram obrnavati sam sebe, jaz sam sebe ne moram obrnavati, meni let do drugo obrnavati. Ne, isto gospoda, zna? Se pravi, da bi jaz prišel, ampak zato je gospod tukaj. Ne, ne, ne. To imate pa na državno tožilstvo. Na državno tožilstvo? Da, na boje, na policijo. Pa so ali tukaj v novem mestu? So, Vrhovčeva 18. Kur? Vrhovčeva 18. Vrhovčeva 18. To je zdravo, knjižnice, Mirana. A vidite, to je res nisem rejeno izpod. Marja Mirana. Ja, aha, aha, aha. Dajmo prebrati to do konca, da zaključimo, prosim. Boste napisali tisto? No, to ste rejeno, ko sem napisal, eksplicitno. Še če lahko prosim napišete tisto podarek, da po scenariju MK Ultra se je gospod Pevec oziroma Rezen srečeval z gospodom Pevec. Napisam, super, po scenariju MK Ultra. Po scenariju MK Ultra. Gospod Pevec, oziroma tukaj boste napisali agresivna se vije še, pred tem boste napisali, lahko prosim. Kje imate tole? Po agresivnem vstopu gospoda Pevca v avlo se je slednji ustavil. Zdaj problem, ko imamo mi že vmes vašo izjavo na novo, ne vem. To je pomočno vse skupo štem. Kar napišite, to je zelo pomembna stvar. Po agresivnem vstopu, še tudi. V avlo. Tukaj mislim na vrata, ne? Ja, v avlo. Tukaj mislim na vrata. Pa tudi na njegove korake, glede na to, kako se je predstavljala. Na vrata. Katera so škrocnila? So škrocnila. Ne, kar na hitro, tako. To je škrocnila. Prvo, popravim takoj, bomo počekali. Škrocnila.
Dobro, dobro. I zato što je pa sve prisam. Jesu. Dobro, sa škodcima. I manje govo. Svi, gospod Pevec začeo malo agresivno suočati iz očmi, ne? Tako, agresivno ste me približao. Ne, nisam mi približao, ostao se je i se začeo s mano suočati za očmi, agresivno. Protima, ima mi bolo, agresivno suočenje. I potem je to agresivno spet podaril za nadaljevanjem, približovanjem meni osebno. Tako, suočenje piha, to je smo, agresivno se napred, vse na to. Kar je bilo podarjeno prethodno kot parkiral. Aha, tako, to se da to napisam. Kar napišite, tako, kaj sem povedal, prosim. Agresivno se mi je naprej približeval, več kot na njegovem. Je nadaljeval z, potem ko se je ustavil, soočal z mano z očmi, ne vem, kako se reče, da je klerkala misla. Agresivno soočen je tu morda. Ne, je to očmi. Z očmi smo, ne? Ja, ja, tako. Ja, prej. Je ta postopek spet ponovil. Je ta postopek, se pravi, nekako agresivno se mi je zdelo, da je k meni pristopil. Oziroma, kako sem prehodno omenil parkiral. Na mojo levo stran. Med tem, ko je rezen ostal... Med tem, ko je rezen, prav tako stoječe. Obstal na nasprotni strani, mize. Tako, prav, edini, ki še sedel, sem bil jaz. Te je bilo edino. Ti bil edini, ki še sedel, sem bil jaz. Obstal na nasprotni strani mize. Tako. Na nasprotni strani mize. Pika. Božel? Edini, ki še sedel, sem bil jaz. Kaj nam pišem? Edini. Od koga se je zahtevalo, da se ostane od mize? Od katerega se je zahtevalo, da se ostane. In se sooči. In se sooči. Z ponovnim. Z ponovnim. Ne vem, kako se reče to, izzivanjem očmi. Obraznim izzivanjem gospoda pevca. Po scenariju NK Ujde. To je gospod pevec ponavljal tukaj v vaši javni, da je svoj pomen NK Ujde. Jaz tukaj bi šel popravil tole. Jaz ne vidim PU na ovo mesto kot normalne noto napram drugim državljanom. Ja, povedite. Bi samo omenil tukaj, s tem jaz nimam nobene veze tukaj, napram drugim državljanom. Drugi državljani, ki so bili v tej zadevi, so se obveščevali in to je drugim državljanom prišljamo, ne? Raznih finančnih transakcij in napredovanje službi, vsekakršnih državnih pomoči, zato jaz drugih državljanov tukaj ne vidijo, oprosite. Ampak je pa to, če boste napisal, tako kot jaz to želel, no, pa dajmo, sem počakal, da bom to zadevo nadaljeval tukaj, bom povedal, kaj mislim iz tega paragrafa tukaj. Ja, tako agresivno, pa tudi jaz nisem. Po omenjenju
gospoda na Pečnika. Ne, ne, treba prvi stadion. Ja, tole, tole bo kdo mislil, da sem udavil v les. Nisem čisto povedal. Glejte, nekoliko se z mano gospod na Pečnik za menoj ne bo strinjal, bom zopr njega izvedel kazenski postopek. Tak, mislim, da se tako sliško, da sem tukaj. To pa sploh ni res, jaz sem tako uberjen. Mislim, ampak ne, tisto bo to prav. Vem pa čul, to ste rekel. To smo napisali. Ja, pa ne čist tako, ne. Dobro, zbišmo to. Bomo zbrisali ven tole? Ne. Tukaj piše, da kolikor se je z mano gospod Napečnik z menoj ne bo strinjal, bom zopr njega izvedel kazenski postopek, tako kot sem ga zopr gospoda Igorja Jušiča, da je priznavam roka 45 dni za pritožbo, saj država Slovenija od svoje osamosvojitve zopr njega izvaja naloge kot vojaško sodišče kot Stalin, ki je svoje nasprotnike eliminiral na tak način. Tukaj bo ste vi napisali takole. Po omenjanju gospoda Napečnika, ja. Do roka pritožbe 45 dni glede bivšega direktorja Ogulina, ki je služil bivšim direktorjem kot desna roka, podaljšek, bivše jugoslovanske države, ki je začela genocid preko postopka MK Ultra, pred mojim enim letom starosti, leta 1972. Sem zavrnil gospoda Napečnika. Češ, da bom po potrebi prav tako izvedel kazenski postopek proti njemu. Tako kot sem ga zopr gospoda Jušiča. Naredim, če pride do takih stvari, da me nekdo potisne v zid, ja. Da mi drugega ne preostane, kaj ne pa naredim. Drugač pa ne, nikako. PU Novo mesto. To pišemo naprej, tako lepo prosim. PU Novo mesto, ja. Je služil. Državi Slovenije po njeni osamosvojitvi. Kot del vojaškega sodišča. S katerim sem se srečeval. Preko policijske postaje Novo mesto. Že od svojega rojstva. Sodišče, ti kakor Stalin, ni priznavalo pritožbenih mnenj svojih stran, ja. Ampak je namesto
ampak je na mesto. Pomoči. Pomoči, ja. Izvajalo eliminacije. Izvajalo eliminacije. Na način Jožefa Stalina. Na način Jožefa Stalina. Tika. Ampak ne, jaz nisem tukaj, da bi vam zavrnil življenja tako, sploh ne, sploh ne. Niti gospodu Štefaniču, sploh ne. To to? Vidimo še tule. Ja, tu je, tu je pač, tu je, tu je to, ok. Vredo? Ja. Hvala. Tu? To je, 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 Tale del bomo še razpucali. Ja se mi ta ne bi ostal odprt. To pustim noter. Ne bi pogledal, kako bi to zgledalo. Če lahko se bo to stran spremljati. Ne, bova se nekaj. Tale stalo še zvihto mislo. Ne, ni treba. Ne priznavam, ne priznavam roka 45 dni za pritožbo. A ja, ja, apsolutno, ne priznavam roka 45 dni za pritožbo. Tako. V vezi predhodnih uslužbencev novomeške postaje. Okay. Kako vseh vladnih uslužbencev? V vezi predhodnih predstavnikov, predhodnih predstavnikov policijske uprave. Novo mesto, ne ste rekel? Tako. Uslužbencev, da napiše. In uslužbencev, in ostalih uslužbencev. Policijske postaje na ovo mesto, kako same države Slovenije. Službenca države Slovenije. Možda napiše država Slovenija. Celo država Slovenija, ja. Se ni pobrigala leta 91, kot se ta primer pobrigala. Končal. Pobrigala leta 91. Da bi se ta primer zaključil. Da bi se ta primer zaključil. Je imela druge interese v ozadju. Vse je imela v ozadju. Je imela druge interese v ozadju. Med katerimi je ponovno vzpostavitev Jugoslavije. Interese, druge interese v ozadju, med katerimi je ponovno ponovna vzpostavitev jugoslovanske države. Vzpostavitev jugoslovanske države. Ja. Tika. Ja. Vredo? Na i. Ok. Ok. Da še popravimo to, da je počrtalo Jugoslovo. Ne, to še kaj problem, da je to začetno. A ja, ne, tudi oma je pa Jugoslovo, Jugoslavija, ne, na kontra strani bila je. Da se pa Vladinič, ne, da se mišlja bi še Jugoslavija. Ne, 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 prosti, prosti, mojica, ti zba tuči Jugoslavija. 11.05. Bomo dali zaključek postopka. Pa spod ne zgleda, gospodično zgleda, tako mlada. Se strinjate, zaključimo postopek? Ja, lahko. Ok. Če bi ko se pokazal še ten kako ti se stav, ta zadnji zgleda oziroma paragrafe. Če lahko še enkaj ti ne prebere. Tole, kaj se tudi ne bomo sprinjati zgleda. A to, kaj se mi govoril? Ja, ja, kaj tukaj smo popravili. Pa da ste pa lahko šli hitro na kavica. Ne, gospod povedal nazaj na urbano. Jasno. Pa varno se lepo pede, lepo počas, lepo varno, lepo varnost na prvo mesto. Da ne bi slučajno kaj bilo. Ja, ja, seveda, seveda. Lahko ti paziš, paziš, nek drugi se pa vate zapazi, ne? Ja, zdaj me je še tako automobile, da če se pristo, na tom neče veliko spod. Da se kar sami automobili vožnje. Ja, zvolj. Hvala. Vidite, da me zanima v bistvu tole je tukaj, ne? Tole, tole pa se izjavlja. Tole, tole, tole program. Aha, da zadnje. Mislim, da je bilo mesto kot normalno. Ja, lahko zbrišemo ven tole, no? Jaz ne vidim, to pač tako se... Zdaj, prosim, zbriša tole. Jaz ne vidim, da je bilo mesto kot normalno. Ok, ajmo ven. Sej je vse te druge policijske enote v Sloveniji, sej so bile vse v inženeri, sej bile Maribor, sej bila Ljubljana,
Normalno tukaj je relativna stvar. Omenil je gospoda Naptečnika, kdo roka pritožil, da je 42 let bil že. Kje je svet? Omenil je gospoda Naptečnika, kdo roka pritožil, da je 42 let bil že direktor, ki je služil bil že direktor kot desna roka. Podaljšek bivše jugoslovanske države, ki je začela recitno za postopnjem, ki je ultra pred mojim letom ene starosti. Ja, iz mojega stališča ni mogoče obvrči. Kje to pišemo? Ki je začela, tukaj se pravi, po omenjanju, jaz samo to berem, to je zadnja stvar, ki drugo je tako vem, da je se uredil. Po omenju gospoda Naptečnika do roka pritožbe 45 dni, glede bivšega direktorja Ogulina, ja. Ki je služil bivšim direktorjem, ja. Kot je desna roka. Ja. Se pravi, pa pomešljajo, podaljšek bivše jugoslovanske države, ja. Ki je začela genocid preko postopka MK Ultra pred mojim enim letom starosti. Ja. Sam takšnega zakonika, se pravi roka, pritožbe 45 dni proti bivšim uslužbencem policijskih postaj v Sloveniji ali državnim uslužbencem ne morem priznati za legitimnega. Ne morem priznati za legitimnega. Še posebej ne morem priznati za legitimnega. Ker se postopki MK Ultra, še vedno uresničujejo do vsakdanjem življenja. In zaradi česa sem se ustavil na policijski postav. Kaj dani življenju? Na policijski postaji. Kdaj je to bilo junija? Potem... Tu sta napisala? Ja, tukaj ste zavisno, ko ste napisali, jaz sem bral tole vaše. Se pravi, zaradi česa sem se ustavil, je napisano to? Ja. Tega in tega dne, tukaj, v policijski postavi. Kar dajte lahko prosto momentno stvar, kar dajte lahko datum, da pa napisali to ali tako. 21.6. Ok. Vi ste govor. Govor ste. Pustimo govor zdaj. Ste v tem govor. Tako je, sem zadovoljil gospoda Naptečnika, ne? Dajmo naprej, da to ne zaključimo. Tako. Tudi tisto, kar piko napiše tam. Zaradi tega sem zavrnil gospoda Naptečnika. Zaradi tega sem zavrnil gospoda Naptečnika. Katera sem omenil, po ustrajanju na 45-dnevnem roku pritožbe. Kaj ti pišemo, kaj? Ja, prosim. Kaj ti pišemo, kaj tega sem zavrnil gospoda Naptečnika? Tako. Ja, tukaj pišemo. Po njegovem ustrajanju na 45-dnevnem. Po njegovem ustrajanju.
pritožbenem roku. S tem, da sem mu svetoval, bom po potrebi prav tako izvedel kazenski postopek proti njemu. Se pravi, po potrebi je. Tako, po potrebi. Ja. Za primer sem navedel gospoda Igorja Jušiča. Tako, to smo pisali, no, da. Ja, kar napiše tako. Za primer sem mu navedel gospoda Igorja Jušiča. Samo tako, bom tukaj dal nazaj primer. Tukaj, za primer sem mu navedel gospoda Jušiča. No, ne, tako. Ok. Jušiča. Vse drugo je pa za mene, ker se mene gre, very good, tako kot je treba. Hvala. Nimamo nobenih drugih. 11:10, to bomo zaključili. To je to. En izgled za vas, ne? Hvala lepa vam. Ti pa še naprintate, jaz bom podpisal. Ti se nekaj kaj ne so rejo, pomeril. Pomeril? Ok, tri. Pa, če bi bil to. Pravno, ne? Kromno, ne radiš ono kroglo, kroglo. Ja, ja, kroglo. Ja, danes sem se malo naučil drugih stvari, kako in kaj. Hvala vam za obisk. Hvala gospodični licenca za njeno življenje. Ne, da je še predstavljivo, da sem pozadnjen. To mi je prilagodno. Evo, Boštjan, okay. Moje pisalo, da imate svojega. Lahko z vašem, pa z mojem tukaj. Podpišem pa... Vsako stran, tako se znači na zapisnik. A vsako stran. Ja, to je. Še datum je za... Ja, vse piše. Vsako stran. Ja. Izvoriš mojca. Di. Zadi. Tu bi prosil, ja, bomo tri izvode, enega bomo direktno, da smo kaj niste želi. Tale je moj, ne? Pa pa ta zadnji, ko hočete, aha. To želi. Ja, okay. Je pa lično, da bomo podpisano vsi vse, ne? Dobro. Na svojega spomni bolj. Ja.
tudi administracija ne stalno delo. Problemi med drugimi, ki so prihajali noter, da smo vsi pozdravili, ne? Iz ene druge skupnosti, ker se je vse v redu, ne? Ja. To se bilo me. Kaj? Na stvar mislim, da je v redu, da se ne bi se pravo hvala vam za... Res hvala vam za pomoč. Ja. Okay. Hvala. Mami, te pridem iskat? Veš kaj, jaz grem zdaj že tam proti Ločni. Ok, prihajam.